V davnih časih je bila globoko v gozdu skrita vas, kjer so živela majcena bitja. Imenovali so se smrkci. Smrkci so bili dobri. In potem je bil Gargamel zlobni čarovnik. Bil je hudoben. Sovražim smrkce! Dobil te bom, vse bom dobil, pa če potem kar umrem. Dobil vas bom, našel bom vaš vas, še žal vam bo. Tisti gost stoji še dan danes. In če prisluhnete, slišite Gargamelov bes. Če boste pridni, boste morda ugledali smrkce. Vedno pravi jata smrk, meni da bi bilo modro poštivati nauk modrega smrka iz knjige Modrih smrkologov. Torej, kot pravi jata smrk, čas je za poseben prenos smrkov igr. Zavarim smrkve igre! Naj se najprej predstavlja komentatorja teh posebnih smrkov igr. Z vami bova, vele cenjeni in odata smrka spoštovani in celje poštivani pri nasvetih, ki mučijo smrča življenja. Tukaj pred vami sedeči in smrčasično modri glavca, ki bo čas, da lahko z vami deli svoje mnenja, ki so le ponižen od celo velikega znanja, ki ga premore najmodrejši med smrkci. Kot dosti krat poudari jata smrk, je modrost najvišji od celo, ki ga smrkec v svojem življenju lahko deli s drugimi, ki nimajo te sreče, da bi lahko umno in znanju predano živeli. Zavražim nakvarjanje. In pa... Zmrda. Zavražim premor pred zmrda. Ekipa, ki bo zastopala smrče barve. Sovražim smrče barve! Z nami so Ata smrk, ki je kot pravi imen z glavca, ki se obir modrosti in znanja, plač Ata in Opora. Sovražim Opora! Tu je Bistri, ki je naša spretna roka, kot pravi Ata smrk, da to nekaj, kar potrebuje vsake smrče mesto, ki želi živeti smrkastično. Sovražim smrkastično! Pač, ki bi lahko, kot pravi jata smrk, več tega, kar ustvari sam, delil s drugimi, saj kot pravim jaz, da deljanje ustvarjene sreče, največja sreča. Sovražim srečo! To imamo puhlico, ki je, kot pravi jata smrk, pozabil, da je notranje lepota tiska, ki šteje. Kot pravi jata smrk, je notranje lepota največ, kar lahko smrk v svojem smršljenju najde. Sovražim srečo! Kot zadnja je tu smrketa, za katero jata smrk pravi, da ima veliko srce, veliko lepoto, ki je, kot pravim jaz, posel na mestu, če smrtec kot jaz ne misli na drugo kot na notranjo lepoto, ki je smrkastična in nesmrkoljubljena. Kot pravi jaz na smrt in kot tvoja modra nepremagljivo rumsko zvišena malenkost, meni tudi sama bi lahko... Zavražim smrtce! Dobil vas bom vse! Pa te potem takoj umrem! Zavražim smrce! Saj vas bom dobil! Pa če takoj umrem! Pa te imam! Za rižoto te pospravim! Pa na drevo te privežem! Tako! Pa nekaj zeli si naberem, da te skuham! Kada, mi to piši nekaj doma. Mislim, da bi bilo bolje, če bi se odnili smrčjo vas. Veste, pozno je že, pa Gargamel se bo vrnil. Pa še hrane nam bo zmanjkalo. Ja, pa poleg tega, v mraku ne bo več mogel občudovati svoje podobe v zrcalu. Joj, pa mene je še strah. Kaj je zdaj to? A smo smrčna družina, a nismo? Smo. Ata smrk, Gargamel, hodimo. Rada, ne skrbi, rešili te bomo, saj smo smrčna družina. Če bi Klada ne bil takšna Klada, bi se lahko srečno končalo, kot pravi jata smrk, da vsaka neroda ne sreče obroda. Kot pravim jaz, je dobro, da jata smrk tako ceni dom in družino, da bo naredil vse, kar je v njegovi moči, da bo rešil krati.
Lado, če se moj smrčil ne moti, tole še ni konec. Zoran, konec! Zoražim znova. Jaz glavca vedno pravim, da je dobro imeti znanje, ki ti pomaga tudi v najhujših situacijah, ki jih navajeni um težko premaga brez pomoči modre smrče glave, ki ve, kako se stvari, ki so težke, streže. Zoražim glavca. No, takole. Menim, da bomo potrebovali načrt, da premagamo Gargamela. Fantastičen načrt. Če bi se ti vsak dan gledala v tale špegu, bi že počel. Da moram razumeti vsak dan. Se poslušam vsak. Kot menim, potrebujemo načrt, to je fantastičen načrt. Ampak mene je strah. A te smrt boji se, Gargamela? Smrčena sem in šla bi že domov. Ne, pozovite, dragi smrci, da si domov živi tudi naš gladen. Ne moremo ga prepustiti na milosti in nemilost Gargamela, smrča bolj. Kot sem povedal, že smrča stokrat. Potrebujemo načrt. Ne moremo premagati Gargamela, samo se srečo. Potrebujemo moč in modrost vseh nas. Poslušaš? No, smrk akcija! Vse jaz ponovim, pa čez vas naredim smrči kebab!
Gargamel, če se o čem resnem pogovorimo. Še vas polovim vse kot pokemone vas polovim! Nič ne pomaga. Gargamel, bolo potrebno spiti. Kaj imaš to ti grila, rdeča mala? Me hočete zastrupiti? Če bi te hoteli zastrupiti, bi to lahko že veliko krat naredili. To je posebno veritas napoj, po katerem nam boš govoril le resnico. Ne, ne bom! Daj mi zapiče! Daj! Daj! Povej, zdaj, kaj ne stalno napadaš? Sej vas te napadam vi, smrci mali. Zato, kaj sem hodoben! In vas bom vse pravil, pa če pridem takoj umrem! No, kaj boš naredil, če te spustimo? Učel bom in vas pusti pri mi. Vse vas polovim! Vi smrci mali! Pa če pridem takoj umrem! Ja, ja, napoj že deluje, sem potreboval bo kaj močnejšega, če hočemo živeti v miru. Ampak v njegah ne radim pronom bengar, pa pronom bengar, sa pa smrk. Kako bi ga zaprli v kletko? Ali pa obsili s tortami? Lahko ga pa treščimo z ogledalom, samo ne moj. No, lahko pa bi... Ja, smrkita. Kaj? No. Ja, smrkita. Glavca je razstisla najboljše orože, pa čeprav ostro kot meč in kot moj smrči um, ki, tako kot pravi Jada Smrk, ve, da ima laž kratke noge. Sovražim kratke noge! Začetek dober konec, ali kot pravi Jada Smrk, nobena juha se ne poji tako vroča, kot se skuha. Moj ponižni veliki um tako prelaga, da se še zadnjič vklopimo v prenos velikih smrčih iger. Zaradi smrče igre! Kakšne smrče igre? No, kot si najbolj ugotovil, je prava smrčja, da tista, ki se dogaja v naših vsakdanjih življenjih in je na igrišču, kot pravi Jada Smrk. Vsakdanji priložnost, naredimo nekaj novega in sprejemo novo odločitev, ki trajno zaznamuje naše življenje. Zaradi, da se sploh vprašam! Kaj načrtujete, grize male? Odločili smo se, da gre za res. Moramo se pobotati in si pomagati. Zato te bomo spremenili v dobrega Gargamela. V dobrega Gargamela bomo spremenili! Niš me ne bote spremenil! Vi gnide male! Pajte stran! Pošte na mil! Lupčka mi je dala! Kaj? Kaj to? Kaj to dela? Bum, bum! To je tvoje srce, ki je začelo biti, kot bi moral že davno tega. Kaj to srce? Kako se uporablja? Le prisluhni mu, sledi mu in ga poslušaj. Ja, pa je varno? Vse je ni varno, ampak je edino prav.